Pozdravljeni, včeraj 1. decembra smo na jeposlave.com začeli z akcijo adventnega koledarja. Vse, kar morate narediti je, da pridete v naš center tu v Kulandijo, izpolnite tele kartončke, vržete kartonček v škatlo in že ste v igri, da dobite eno od lepih nagrad. Nagrade bomo žrebali vsak dan ob 10. uri vse do 24. decembra. Več o naši nagradni akciji pa si preberite na jeposlavje.com. Želim vam lep december. Čau!